ko sem dobil na podstopajoče, pa ko smo vadila, sem rekel, to ni problem, ne, da poveš Sara in Teja, ne. Sem se pa zapredo zadnji prepalo, pa sem videl, da je to jako veliki problem. Sara in Teja, prosim, pita na ode. Dajte za Polska. Kaj pa te zdaj rekli? Tri krat sem rekel, kjera je Sara, kjera je Teja, kjera sem šel mimo, vedno sem spalil. Dvojčiče sta, ne, to verjetno vidite. Ata je imel kopijo Indigo poleg. Tak se naredijo dvojčiče, da vete, jaz tu dvojček. Samo pa nam je Ata obrnil Indigo okrog, pa je sestra mi prišla. Ja, res, tak je. Moram povedati, da hodite celo skupaj na isto. Že lahko povedati, da hodite v srednjo šolo, ne? Se predstavljate učitelja, da bolje nekaj badati. Kjera se uči matematiko, kjera pa to ove družboslovne predmete, kako imate to naštudirano? Obe se učimo. Obe se učita? Te pa nista pravi dvojčici. To bi mogli tak, ena se uči matematiko, druga se uči slovenščino, bo pa samo obračata. Zdaj, če smo imamo to idejo, ne smije biti dolgi. Daj še enkrat se odloči, pa idi do zodra in pesem srca, to pa druga skladica. Sara in Teja!